Ja, hvala. Mislim, vreme je bilo slabo, tako izvozek sem ostal. Pa smo mislili, da bo Ljubljanka boljšne. Bolj boljšne sicer sem še zmeraj imel bolj. Da snajk majs brozga luzje se svrte vlovi. Kako je teči v takšnih vremenskih razmerah? Ja, vreme je se svrte, ne mislim. Mislim, čeprav je boljše, lepše ne, sem pač tako je ga. Koliko tekačev se je odeležilo letos Ljubljanskega maratona? Ja, vse skupaj. Ja, pravi, da jih je bilo okoli nekaj čez 16 tisoč, jih je bilo. Sami ste menda resneje začeli teči šele lani? Ja, lani sem bil v Dolenjvas, sem bil ta prveč. Pol sem bil še v Kočevje, tudi bil lani. Pozimi sem pa malo bolj treniral in leta sem bolj kar teh tekem se odeležal. Že na prvi tekmi, kjer je Ivan ob času za štart ugotovil, da nima štartne številke, kar je vse skupaj nekoliko podaljšalo, je Ivan kljub temu osvojil tretje mesto. Medalje so se potem kar vrstile. Se pravi, kateri so vse pokali, ki si jih odeležujete? Ja, notranjski pokal je bil pa zelenjski pokal. Pa še vmaj kakšna tekma. Lejte sem bil tudi tam. Sem šel, ki je žena doma, sem na poti prek Muri, sem se še tam odlaufat, ko so bili glih tisti. Ki so bili tekmi, sem bili slišali, da so bili tekmi, sem še kaj. Pa tudi tam sem zmagal. Ti bilo Ljutomer, v Razkrižje. Pa v Zagorju sem jih tudi. Se pravi, si zmage sledijo druga za druga? Ja, kar, leta si je bilo kar, kar skuzno. Tretji, ti bilo skuz v glavnem, zadnje tekmi so bili 20 tekem, 20 zmag. Kakšni so nadaljni cilji? Ja, pa isto, kot letos. Če bo zdravje, če ne bo škodb.